forma knjige? Gledajte, čisto vse je možno. Moja kandidatura je zlasti poskus naše stranke Pozitivne Slovenije, da zagotovimo konstituiranje državnega zbora. Izvolitev predsednika je nujni pogoj za konstituiranje in vse to je seveda pogoj, da državni zbor začne z delom in posledično, da bi lahko sprejeli do 1.1.2012 interventni zakon. Smo volivcem obljubili, če ga ne sprejmemo do 1.1.2012, strane 300-milijonska škoda, posledica za državni proračun, ki jo bo naša država v tej situaciji zelo, zelo težko prinesla. Nišče si ne želi te situacije, ne preštevamo glasov, ampak poskušamo konstituirati državni zbor, da pač to obljubo volilcem, da bo sprejet interventni zakon čim prej in da se krizna situacija začne reševati in izpolniti. Zakaj pa potem ne podprete kandidature Boruta Pahorja, če želite čim prej konstituirati državni zbor? Se lahko obrnete vse kandidatura Boruta Pahorja ni bila dogovorjena znotraj koalicijskih usklajevanj. Mi smo dali tudi mesto predsednika državnega zbora na razpolago za to usklajevanje. Koalicijska pogajanja in pogojevanja še tečejo. Zanimanje za mesto predsednika državnega zbora je večje, kot je prostih mest. Tako da bomo videli, kaj bo danes. Se boste vi v drugem krogu lahko omaknete? Tako se omaknemo, ni problema.